in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Sezona čemaža je imela svoj vrhunec nekaj dni nazaj. Še vedno seveda raste ta divji česen, ki je po svojih zdravilnih lastnostih pravzaprav še pred tem naravnim antibiotikom, ko česno tudi pravimo. No je pa seveda težava, kajti nasploh je zadnji čas takšna moda, da vsi nabirajo vse in ne samo to, vsi se na vse tudi spoznajo. Vendar je premalo pri zeliščih, kjer je to še posebej delikatno, še bolj kot pri gobah, recimo, samo pogledati par fotografij in si misliti, da poznamo, če imaš zares, kajti zlahka se nam zgodi, da vzamemo jesenski podlesek, ki je izjemno strupena rastlina. Kako je s tem v naših gozdovih, kako je s tem na Pohorju? Verjetno ste mislili, da sem nanj že pozabil, ampak ne. Končno mi ga je uspelo priklicati in povabiti na intervju. Škrat Bolfenk, lep pozdrav, Bolfenk. Ja, servus, malo si pozabil, ne malo. Se glej, veš kak je, se ne rečem, se vsak ima puno dela, pa tudi jaz glej. Jaz sem se zdaj umiril čisto, moraš ve, da škrati po 300 tudi, več zdaj ne moramo ga tak srat. Pardon na izrazu, malo toto energijo, svojo jezo, pa to sem začel drugam vlagat, tak da zdaj še totih 200 let normalno preživim, ker kaj začem, jaz sam sveta menil ne bom. Veš, kaj ti hočem reči, pa ti tudi ne, ne? Ja, kaj pa je te narobe, Bolfenk? Glej, jaz sem tudi skrvin z mesa, če pa pri meni en kos bolj izrazit, ne? Pa f***at me je začelo vse. V kolenih me trgal tri pič mater, ne spate, ne, moraš niti tudi 6 ur. Koliki so me začeli jebat, glej, maršu, tri pič mater, ne. Či me totih 200 let, če misli tak fuk, menj ga bil, samo to ti povem, jam zaklav, en ga v tri pizde, jaz si to zaslužil, nisem. Mene, jaz nisem navajen, da me, kaj, veš, kak im prak bolečine, mam jaz, ti me lo prek pelješ. Zimsko gumo, pa nem čuto, samo tako te pa trga, ko ne moraš spat, pa ne gre v vse skup. Ti lepo rečem. A gibam se, glej, materno, vsaki dan grem gor do tri kotne ali pa še dalje gor, pa zalilo me, glej, zalilo me, debeli sem, materno, vse mi je, razumeš, vse v tri pič materne mi je, vse. No pa bi vseeno izkoristil, Bolfenk, ta moment pa, da bi te vprašal, kak je pa s čemažem, gori, kaj nabirajo po Pohorju, ali... Pa kaj me boli, k***e, za čemaž, pa kaj ti veš, koliko čemaža rabiš, da mene not povalaš, veš, da me napihnilo, totalno. Pa valjda, da nabirajo, vse so vsi, to so vsi to so vsi kosobrini, vsi so tete pehte, to grejo, pa celo podraz bojo poželi, jaz sem to že opozarjal, pojedli bojo Pohorje. In to zdaj ni važno, če je pravo ali ne, če se zagifta ali ne, samo da on, da ona v košaru meče. In gled, jaz bi rabo 2-3, tako še ovi tam na radiju, neki 3-4, jaz več sam to ne folgam, ker to grejo v strelce gor, to te babe. Strelce grejo, da mi gremo tudi strelce od zadi, pa da zajahamo, veš kaj ti hočem reči, se zdaj to ni. To zdaj niko ona iz duplerice, samo kaj k***c. Danes jutri bo crknula od tega, ker ne prav nabira, te vse ne ampulo dobi. Tam se zmeni pa prite. Drugač pa pravijo, da če imaš pomaga, jaz ne vem. Mislim, veš kaj ti hočem reči, pa tudi me boli k***c. Dobro, hvala Bolfenk, da naslednjič ne pozabite. To je bila še ena resnica, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Oh Lord. Hear me turn these words into a song for them to sing along.